Človek za se in da je vsak, vsak ima pravico do svojega mnenja, do svojega lastnega izražanja in da pač vsak človek je to, kar je in spolna usmerjenost ni izbira. Ja, in se ne bi smel prilagajati svoj družbi, ampak bi se mogla družba prilagati njemu. To, da se tvoji možgani in tvoje telo ne ujemata, je nekaj, kar si noben ne more predstavljati, kako je. In se mi zdi, da je zelo pomembno, da se o tem govori. Želim samo, da bi se dejansko normaliziral pogled na to skupnost, ne? Da bi postale tudi zgodbe iz torej, LGBT skupnosti nekaj normalnega, kot so zgodbe tako imenovanih normalnih.